slabih 8 km dolga krožna pot je zopet priobila pohodnike in ljubitelje slakove glasbe iz vseh koncev Slovenije. To je že druga pot letos iz društva upokojencev Ankarana. Tako da lansko leto smo bili in nam je bilo kar prijetno. Smo pa stalni pohodniki sem pa tja. Vsak ponedeljek gremo malo na sprehod, ne, par kilometrov in tako. In sprehod, to je malo zanimivo, ne. Pa slaka smo imeli vsi radi, ne. Zato, ker je zelo lepo, prijazni ljudje, družba, vse enkratno. Čeprav je tako vreme, ampak nismo obupali. Je seveda lepa, malo vlaži, ampak cviček znotraj daš pa zuni. Dogodek že od vsega začetka prireja Društvo vinogradnikov Trška gora Novo mesto. Hitro pa je postalo eden bolj priljubljenih pohodov v tem obdobju v Sloveniji. Glede na slabo, izredno slabo vremensko napoved, smo zelo zadovoljni, ker obisk je res da nekoliko manjši kot običajno, vendar še vedno lep. Slakova glasba nas povezuje, pohodniki prihajajo iz vse Slovenije in smo veseli, da je tako. Pohod je tudi sestavni del prireditev v okviru 47. tedna cvička Zveze društva vinogradnikov Dolenjske. Lojze Slak je res naredil tuk za promocijo naše prečudovite Dolenjske in tudi odličnega cvička, kot tudi za našo Slovenijo. In mislim, no, da kukor mi ga častimo, da ga še premalo. Tako da sem zelo vesela, no, da se organizirajo taki dogodki in da kljub takemu vremenu, da vidim tuk veliko pohodnikov danes tukaj. Na Trški gori pri spomeniku Lojzetu Slaku je potekal tudi bogat glasbeni in kulturni program, ki sta se ga med drugim udeležila tudi žena Lojzeta Slaka Ivanka in njegov brat Matija.